Mogoče je bilo pomembno, da bi se ta drevesa ne sadil ne da tudi skupaj, he? Mogoče vsako drugo. Kaj tajega, mogoče? Tu imam zdaj tak, do te vode v bistvu spoh ne rabimo. Tak. Tak. Tak, pa tak. Pa tak, evo ga. Ker pol bo, več bom dobil do tih seplingov, ven. Super. To. Kako smo zdaj z... Naprej. Tu še moramo dati oakwood okol, tako. Kako smo zdaj z železom, železo je smeltano. Lahko naredimo normalni mana steel pickaxe. Oziroma ne moramo še ga narediti, ker še nimamo living wooda. To z living wood, wood planks samo. Ja. Ok, čakamo, da se to naredi. Čekaj, ne. Living wood, ja, evo ga. Lol. Valda. Tu ga imamo. Pa lahko naredimo mana steel pickaxe. To so lensi, evo ga. Tako. Pa ga imamo, tega imamo pa za backup tu noter. Lesenega pa res lahko vržemo v stran, he? Lesenega pa lahko vržemo v stran komod. To je zdaj to. Super, evo ga, dobili smo še malo living wooda. Potem imamo mislim, da bo počasi čas, da se naredimo mi farmo totega le lesa. Living wooda pa living stona. Spet to. No. No, super, iron. Coal spet. Spet coal. Je to! A daj, no. Iron, hočem dobiti. Kaj, coala, jaz drugače toliko v naravi. To naj bi se generiralo, tako se v narave generira, ampak jaz sem zdaj dobil... ...ful malo železa. To lahko vržim vse sem noter, glej kaj imam zdaj že glowstone-a, nice. Pa lapi se tudi kar neka. Living rock lahko mi naredimo tak. Imam že tu mi kaj... Kako to so reči, da se mi torči postavljajo? Fuck. Dajmo še malo cobblestone-a za smeltati. Tako. Stone pa tu, kol to tega, le. Ko, pit moram. Bum. En razpade. Zdaj imamo nekaj seplingov mi, ampak zdaj pa skoraj da ne rabimo, ker ne rabimo več zemlje pridobivati, ne? Koliko še imamo mi kaj mane tu noter? Ma nekaj je mane. Red je, nekaj še je. Mogoče bomo rabili dva glowstone dusta, tako. Rabljamo pasture seeds, aha, zdaj moramo v bistvu narediti škarje mi. To je naša prioriteta. Škarje, tako. Pa bone meal vzemimo, nekje ga imamo. Bog ve kje, tule. Pa gremo tja na ono travo, pa bomo na tisti travi v bistvu... ...upravili bone meal. Tako. A, daj če swamp plant, no. Še normalnih rožic, na, dobivamo. Evo ga, tako. In z tega zdaj dobim v bistvu pasture seeds ven. Evo ga, raste, pšenica je zrastla. Jej! Tup. Ne! Ne! Pa to te tudi ni več. What the hell? Kaj mora biti na temnem, ali kaj na temnem mora biti? Ali kaj je bilo zdaj to? Aha, ker to sem tudi zgubil, sem zdaj levijo. Vidite, nije več. Maaah.
kar nekaj. Pa vzeli še bomo tudi le zemljo. Tako. Vržemo noter. En pasture seeds. Da dobimo, super. Dobili smo living rock. To bo zelo lahko. Me zanima, s česa moram zdaj narediti. Bomo pogledali v leksika potanja, da vidim točno, kaj vse rabimo, da naredimo avtomatsko farmo kamna. Smooth kamna, ne? Smooth kamna. To. To. Pa dobro, pol steka skor, slabo. Ni slabo, ni slabo. Ok, kaj rabimo? Vedno rabimo neke lense, rabimo. Lens, mana lenses, evo ga. Velocity ne, potency ne, resistance ne, efficiency, bounce, gravity ne. Ne. Bor, to bi lahko, ampak to, če hočemo cobblestone narediti. Damaging. Ne, to je v bistvu poškoduje. Phantom Lens. Ne. Magnetizing Lens. Ne, to v bistvu eksplodira. Influence. Ne. To rabimo. Rune of Water, to še gre. Mana Lens, ok. Kaj pa Prismarine Shard, kako se pa to naredi? Prismarine Shard. Ha. Torej, Nether Quartz vržemo noter pa dobimo. Ja, ali pa Guardian točno, ker smo v 1.8, smo točno v 1.8, smo in lahko dobimo... Valjda, in lahko dobimo te stvari, ne? So ne vem se šel zdaj Guardian farme delati, ni šans. Da bomo rajši šli po... to je pa veliki Guardian, ful dobro. Rajši bomo... What? Aha, iz Botanije, lahko dobimo ven Minecraft. Aha, ker ima verjetno... Ja, vidite, toti je iz Botanije, toti je pa iz Minecrafta. Podvojene bloke imamo v bistvu. Ampak jaz sem delal te rajši, ne, Nether Quartz, Alchemist, tu rabimo, to imamo vse, to še nijamo, okej. Okay. To še bomo vse mogli narediti, ampak nija veze, zaradi tega, ker bomo zdaj mi to naredili v floating. V floating krožico. Prvo jo bomo spremenili v svetlečo. No. Ali ne, gre to tak? A ja, ne, čakaj malo, ne, to moram narediti. Že vem kaj narobe. Tu robimo eno navadno rožico. Tako. Pol rabimo to. To, pa mislim, da je zamenjava ali kako to, nekot... Meh. Tako. Floating cyan in pol to združimo skupaj, dobimo floating pure daisy. Evo ga. To pa je zdaj to, ja. Damo sem in zdaj to v bistvu deluje isto kot navadni pure daisy, samo da je samo en blok, ne rabi biti gor na travi, ne rabi biti. Lako v bistvu kjerkoli postavimo. Super! Dajmo toti, koliko smo ga tu nakopali, vržemo kar nazaj noter. Pa črkoli tudi. Evo ga. Ker mano rabimo. Mano vedno rabimo. Super. Zdaj pa imamo dovolj do teh slebo, da lahko mislim, da naredimo mi tam ograjo ven. Ne, dajmo... jo razširiti, malo širša da bo. Pa zgleda kar cool tole, ja. Tako.
to bomo podrli. Tako, evo ga. To je to za enkrat dovolj, ker naravno preveč veliko. Sem že mislil, da bi razbil. Dnevi cobblestone so odpisani, bi rekel. Čeprav to te zeleni mosi cobblestone mi ni slab, no. To bi še mogoče ga... Dobro, biže rožica. Adio, sorry. Gobica, ne morem te uporabljati. Ful škoda. Problem je, da je... Da na svetlem, ne, in na svetlem ne uspevajo gobice. Ja, to pa je zdaj ful lepo. Dosti lepši. Mislim, še lahko tu... A, nijemo več hov, okej. Da bi to potilali, pa bi imeli normalno. Wheat. Toko radim devetih, mislim, da rabim, ne. Zaradi, ker rit dobim... Tak, hej bale, pa dobim iz devet. Zdaj rabim devet vse skupaj. Še sedm. To mislim, da nekaj tu notri že imam, ne. Ja, okej. Še bistvo pet samo. Ampak se to zdaj bistvo hitro raslo, ker več, ko imamo, več jih lahko posadimo in več, ko jih posadimo, še hitreje raste, še več jih imamo. In to samo pač pozitivna zanka, se temu reče. Pozitiv flup. Pač več, ko imamo, več lahko posadimo, več, ko posadimo, več imamo. Še več posadimo, še več imamo, samo vruf naraste. Ful hitro. Isto za drevesa, ne. Tak, zdaj, meni se res ne da it v oni leder fozres. Res, ful se mi ne da it. Pa nekaj, kaj ne naredim. Gremo še enkrat. Tak nijemo zdaj kaj druga zadelati. Zdaj tako da čakamo, da se ono naredi. Zanima, če v tem modpacku obstaja chunk loader. Ne. To je mogoče malo problematično. Ker bi jaz res imel neki chunk loader noter. On tukaj zemljo, imam še zemljo, super. Tako. O, glej, spet je zrasel. Ta mana stil orodja so ful dobra. Ker mi nikoli ne bo zmanjkalo mane. Ajde, gremo v neder. Konc odlašanja. V neder bo treba it. Skranimo si to, kaj ne rabimo. Tale čas bo počasi poln, pa toliko nekih stvari je noter, da tako ne vemo več, ki je kaj. Samo mečmo, Matic, samo meči noter. Malo probaj razporediti, ampak se ne radiš preveč truditi, ti samo meči. To mislim, da je vse, kar rabimo, ne? Tako, glekaj, ali lahko zdaj šprintam? Dneve, pa dneve, lahko šprintam, pa ne bom tega porabil nikoli. Ajde, bolj mila, ne rabim, ne spolek. To je nekaj, kar ne rabimo. Razen, če si hočemo tam spet neke gobice nove delati. Pa tega tudi ne rabimo, mana steel X tudi ne rabimo, ker... Nič ne pomaga tam. Ampak to je zdaj to, se mi zdi. Razen, če bi vzeli rod of land spolek, pa bi se iz rod, pa se bi iz zemlje kar delali ven... Ja, dajmo to narediti. To tudi mejmo, polek. Ker potem naredimo nabirati nether racka, da se delamo pač moste pa... Pa stopnice pa to, ampak se lahko kar iz zemlje delamo. Pa bomo praktično neomejeno količino tega. Okej, zdaj moram iti tu dol, ne, smo rekli. Tako. Da vidim, če se zdaj spomnim še, ki gre pot. Okej, tu grem dol, tako. Okej. Grem tule. Ne, grem tule. Nija, grem tu. Kam sem se šel? A grem tu? No, gledajte. Ne, tule dol grem. Tu dol grem, ja. Tako, torej tu dol grem. Tu dol. Tako. To mogoče malo grdo zgleda za enem, ampak mene sploh ne zanima. Ne delamo na estetiki to se z... to... serijo. Ja. Je serija, ker okej ime.
zanima nas samo, da stvari delajo. Evo ga. Ko, da vam damo mir. Gremo tule, tam vidimo en torč že, kar je odlično. A tam že tudi vidimo enega, dajmo si še tule enega postaviti tako. Tule vmes tako, bomo malo lažje. Prijemo lepo sem dol. Si tu štenge naredimo. To je dosti lažje zdaj. Evo ga tako. Tu še en torč postavimo za ziher. Zdaj moramo ful torčo naspema, da bomo točno videli, ki it. Tu bi tudi neki most prav prišel. Tako. Kam pa zdaj? Zdaj pa mislim, da smo šli tule gor drugače, ne?